δύο, γιατί μου ρωτήσω αν την τρούπα πάω κάποιο μπω επιλόγους, δηλαδή μου λέει, άκου και τις πούμε, μου επιλόγους πέρα πίσω να βάμε από το σπόδο μου τσίπη, μου λέει, τρεντείτε τα ετούς σπόδο, γιατί σε όταν καζέρεν σε το σπόδο πριν τα τσίπη, τρεντεί να σπρώτουν, τώρα του μη κρίσω από μένα υπερσίτε. Glede prvega vprašanja, glede tožbe, jaz težko rečem, kaj se bo zgodilo, ker ni mali moči o tem odločati. To je pač stvar podjetja Patrije. Meni je žal, da je prišlo tako daleč, da je gospod Cvikl omogočil vpogled osebi, ki je v izrazitem konfliktnem interesu. Gre za osebo, ki je član uprave Viator Vektorja, gre za osebo, ki je sodelovala v projektni skupini za izdelavo Krpan, in če je res mu bilo omogočeno vpogled v vse tehnične rešitve, tudi v posamezne cene, mislim, da bi se ta izvedenec moral izločiti. Tudi zakon o kazenskem postopku, ki se smiselno uporablja za preiskovalno komisijo, določa, da izvedenec, če je v nekem interesnem konfliktu, se je dolžen pač izločiti. Ne vem, zakaj tega ni storil. Glede same tožbe, jaz upam, da ta tožba ne bo vložena, da ne bo potrebno iz državnega proračuna plačevati kakšne kazni. Če pa že bo tožba vložena, pa mislim, da bi bilo prav, da je vložena zoper gospoda Cvikla, ki je s svojim neodgovornim ravnanjem tudi povzročil takšno situacijo, ki tudi, moram reči, jemlje kredibilnost naši državi. Mislim, da je to zelo slabo. Mislim, da ravno včerajšnji sestanek na njegovo pobudo s predstavniki Patrije kaže na to, da se zaveda, da je naredil napako, da je morebiti kršil zakon. Čudim pa se, da je po tem sestanku rekel, da se niso pogovarjali nič o tem, da bi prišlo do domnevnega razkritja poslovnih skrivnosti, medtem ko drugi član preiskovalne komisije, ki je bil na tem istem sestanku, pa trdi, da so se ves čas o tem pogovarjali. Toliko glede verodostojnosti predsednika te komisije, ki očitno namerava še naprej zavajati slovensko javnost. Kako pa komentirate izjavo, da ministrstvo za obrambo s Patrijo preiskuje preiskovalno komisijo? To sploh ne komentiram, ker to je neumna izjava.